Preden sva pričela delati z lesom, sva ga jemala za samoumevnega. Nisva razumela, kakšen material v resnici je. V veliki dostopnosti drugih materialov je bil les zato ena od zadnjih izbir. Lesa nama ni nihče predstavil. V najina življenje je vstopil sam, ko sva se zaljubila v majhno leseno skeletno hišo in se odločila, da jo bova prenovila. Takrat sva spregledala, kako je les, tako kot mi, vpet v naravne cikle. Najprej je le majhno seme, ki postane drevo, in drevo postane gradbeni material. Tudi takrat je še vedno živ, saj se premika in zvija, krči in razteza, ter je zavetišče mikroskopske sfere živih biti. Les je živ, vse dokler ga ne uporabimo za kurivo, ali pa sam ne zgnije in postane prst. Ko sva se učila delati z lesom, sva mislila, da zato potrebujeva zelo zahtevne in drage stroje ter specializirano znanje. A več, ko sva delala, bolje sva razumela, kako oblika drevesa pogojuje načine dela in uporabe lesa. Videla sva, da lahko tudi z najmanjšim in najpreprostejšim orodjem narediva veliko, če se le lotiva. Kadar delava z rokami, delava tudi v mislih. In kadar delava nekaj ponavljajočega, pozabiva na skrbi prihodnosti in težo preteklosti. Sva tukaj in zdaj. In res svobodna. In šele, ko postaneva tako svobodna, lahko roke dosežejo pravi rezultat. To je moč znanja, ki ti ga dajo samo roke. In te svobode in te samozavesti ti nihče nikoli ne more odzeti. Nikoli si ne pusti, da ti govorijo, da nisi dovolj sposoben, ali da nimaš dovolj znanja, ali da se ne splača. Vsak kos lesa te bo vrnil v stik z naravo. Les je živa narava, ki povezuje kamnine, nebo, človeka, vlago, čas, minljivost, živali in vse ostalo v eno skupnost. Zato je les tisti, preko katerega raziskujeva povezavo s starimi pozabljenimi znanji in od tam črpava navdih za najboljšo verzijo samega sebe. S tabo želiva deliti najboljše, kar lahko. Najboljši del planeta, najboljše od znanja najinih rok. V bližnji prihodnosti načrtujeva serijo delavnic ročne obdelave lesa. Zelo lepo te vabiva, da se pridružiš najini poti in nama slediš na najinemu YouTube kanalu in drugim družbenim omrežjem. Pa en lep pozdrav do prihodnjega tedna.